Virtualna resničnost je že nekaj časa bila v razvoju, toda do nedavnega je bila večinoma prototip z veliko pomanjkljivosti in problemi. V zadnjem času pa se je močno približala zreli tehnologiji, ki nas bo spremljala v vsakdanjem življenju. Uporabnost te tehnologije je bistvena v medicini, ne samo kot simulator za treniranje zdravnikov, temveč tudi kot orodje za okrevanje oziroma lajšanje težav pri različnih bolnikih, ki so precej omejeni v realnem svetu. Še najbolj očiten razvoj tehnologije virtualne resničnosti pa je pri videoigricah. Sodobna VR očala dosegajo skoraj popolno imerzijo v navidezno okolje, saj so tehnologije kot na primer head tracking, eye tracking, zaznavanje pozicije telesa ali rok v prostoru, rezolucija slike, postale veliko bolj dodelane, prav tako pa bolj dostopne za navadne potrošnike. Vrnimo se nazaj v preteklost. Začetki virtualne resničnosti segajo do leta 1950. Kinematograf Morton Heilig je leta 1962 zasnoval napravo imenovano Sensorama, na kateri se je lahko predvajalo 5 kratkih filmov. Naprava je bila zmožna predvajati barvno 3D sliko s pomočjo stereoskopskih slik, poleg tega pa je gledalec lahko doživel stereozvok, vonjave ter majhne sunke zraka, ki so se sprožili med filmom. Sensorama je mehanična naprava, ki deluje še danes. Še eden od zgodnjih dosežkov na področju navidezne resničnosti je virtualni zemljevid Aspena, ki so ga razvili na MIT-ju leta 1978. V tem programu se uporabnik lahko sprehajal po ulicah Aspena v 3 različnih načinih: poletje, zima in poligon. Prva 2 načina sta zasnovana na fotografijah vseh možnih premikov po mestu, zadnji pa je osnovni 3D model mesta. Virtualna naglavna očala, kot so Oculus Rift, PlayStation VR, HTC Vive, velikokrat poimenujemo s kratico HMD, kar pomeni Head Mounted Display. Najbolj osnovnega lahko naredimo že sami s pomočjo kartona in pametnega telefona in doživimo nekakšno polovično imerzijo v navidezni svet. Vse HMD naprave v osnovi sestavljajo tehnologije, zasnovane za pametne telefone, kot so žiroskop, pospeškometri, detektorji gibanja za glavo, roke in pozicijo telesa, majhni HD ekrani, na katerih se predvajajo stereoskopske slike, ter majhni, lahki in zmogljivi procesorji. Kot že omenjeno, je cena tem tehnologijam v zadnjem času padla in postala dostopna za navadnega uporabnika. Leta 2012 se je tako uveljavil Kickstarter Oculus Rift, prvi neodvisno razvijajoči se naglavni headset. Programski jezik, v katerem so se ustvarjali 3D modeli v navideznem okolju, se imenuje Virtual Reality Modeling Language ali VRML. Ta se je razvil leta 1994. Posledično so 3 leta kasneje ustanovili konzorcij Web3D, ki postavlja internetne standarde za 3D modele. Kasneje se je VRML razvil v bolj moderen jezik, imenovan X3D, ki je standard prostega dostopa in je namenjen distribuciji VR vsebine po spletu. Podatki, video, slike potujejo v VR očala preko HDMI kabla ali pa so že v napravi, če govorimo o kartonskih headsetih, v katerih so pametni telefoni. Ti podatki so nato predstavljeni na enem ali 2 LCD ekranih, ključno pri temu pa je, da ekran oziroma ekrana našim očem posreduje 2 komplementarni stereoskopski sliki, vsaka slika namenjena za eno oko. S tem pravzaprav simuliramo način, kako naše oči v resnici zaznavajo okolje. Vsako oko posreduje svojo sliko, ki je malo zamaknjena glede na drugo. Ko se ti 2 sliki združita v možganih, dobimo občutek, da je prostor tridimenzionalen. Ta pojav lahko vidimo, če iztegnemo prst pred sabo in izmenično zapiramo vsako oko. Prst se bo premaknil glede na to, na katero oko gledamo. Poleg zahteve po 2 stereoskopskih slikah potrebujemo za delujoča VR očala tudi primerno lečo. Če je objekt, katerega gledamo, približno našim očesom, se naša leča v očesu ne more dovolj prilagoditi in žarki se lomijo tako, da slika nastaja za mrežnico, kar pomeni, da bo objekt neoster. Zaradi te težave so potrebne primerne leče, ki gorišče prestavijo bliže, tako da slika nastane na mrežnici. Posledica tega je, da bomo potem to sliko zaznavali dlje, kot v resnici je. V primeru, da želimo zmanjšati težo očal, lahko uporabimo Fresnelove leče,
ki so po ukrivljenosti enake kot običajne, le da so razdeljene na segmente. Če uporabimo več segmentov, dobimo bolj ostro sliko, a izgubimo več svetlobe, kot če uporabimo leče, ki imajo manj segmentov. Pri teh lečah ima slika več kontrasta, toda izgubi na svoji ostrini. Eden od pomembnih elementov za dobro imerzijo v navidezno okolje je vidno polje. Večina VR očal se zadovolji s tem, da nam omogoča od 100 do 110 stopinj veliko vidno polje, kar povsem zadošča. Poleg tega mora ekran predvajati najmanj 60 sličic na sekundo, da uporabnik ne čuti razlike od resničnega sveta. Eden od najbolj pomembnih elementov pri VR očalih je head tracking tehnologija, kar pomeni, da če gledamo okoli po prostoru, nam bo slika temu primerno sledila. Sistem, ki opisuje vse možne premike naše glave, imenujemo 6DOF, kar pomeni 6 Degrees of Freedom, in vsi HMD-ji si želijo doseči ta standard. Za dosego tega cilja naprave uporabljajo različne tehnologije, predvsem žiroskope, pospeškometre in magnetometre. Poleg tega imajo nekatera VR očala na zunanjosti luči, katere spremljajo zunanji senzorji in tako natančno določijo pozicijo glave. Da pa je ta tehnologija učinkovita, mora biti časovni interval med premikom glave ter zasukom slike čim manjši. V realnosti dosegajo naprave od 50 milisekund pa tudi do 30 milisekund zamika. Podobno head tracking tehnologiji je motion tracking tehnologija, ki pa spremlja premike našega telesa s pomočjo zunanjih senzorjev, ki pošiljajo laserske žarke proti nam in glede na čas, ko zadanejo fotocelice na VR očalih ali upravljalcih, ki jih držimo v rokah. Zadnji del VR sestavljanke za popolno imerzijo v navidezni svet je tehnologija eye tracking, katera še ni prisotna v dosedanjih VR očalih, ki jih lahko kupimo od Oculus Rifta, PlayStation VR-ja ter HTC Vive. To tehnologijo bojo inovirali v VR očalih od Foveja. Fove očala bodo zmožna imitirati globino vidnega polja, saj bodo z infrardečim senzorjem lahko zaznali, kam točno uporabnik gleda. Če se zagledamo v neko daljno točko v okolju, bodo potem vsi objekti, ki so bliže, zamegljeni, saj je leča v našem očesu prilagojena na žarke svetlobe, ki prihajajo od oddaljenega predmeta. V standardnih očalih so vsi deli slike enako izostreni. S pomočjo eye trackinga pa bo zmožno zabrisati dele slike in tako imitirati globino vidnega polja iz resničnega sveta ter doseči resnično imerzijo v virtualni svet.